Torej, morda bi začeli z najnovejšo novico, da je predsednik vlade, dr. Miro Cerar, popolnoma ali pa dal polno podporo ministru Goranu Klemenčiču, ki je, kot je ugotovilo že Vrhovno sodišče, ko je razveljavilo, odpravilo poročilo KPK-ja v delu, ki se nanaša na premoženjskem stanju, v delu, ki se nanaša na Janeza Janšo, ki je v tem poročilu kršil kar osem zakonov in tudi ustavo. Dovolite mi, da se na kratko nadim en taki kratek zgodovinski prehod, preden se vrnem na to dejstvo danes, zaradi katerega je po mojem mnenju gospod premier izgubil sam del legitimnosti, ne, in integritete, kolikor podpira člana vlade, ki jo je izgubil. Zgodba oziroma odločitev Vrhovnega sodišča je seveda pričakovana, ampak malo je dolg trajalo, preden so odločili tako. Jaz sem včeraj imel priložnost, da sem pogledal nekatere zapise in pa posnetke naših nastopov v okviru Zbora za republiko pred dvema letoma, ki smo jih imeli širom po Sloveniji, od Ljubljane, Šenčurja, Murske Sobote, Lenarta in marsikje po Sloveniji smo bili in razlagali nastale razmere. Že takrat smo opozorili na dejstvo, da je zadeva sporna tako z zakonskega vidika kot z vidika ustavno zagotovljenih pravic. Ampak, kot je včeraj gospod Klemenčič povedal, ni policista, ni uradnika, ni nekoga, ki kdaj ne bi nekaj odločil, kar ne bi bilo kasneje odpravljeno na višji instanci. Ne. Seveda, temu ni tako. To ni bila običajna odločitev, ampak je ta odločitev imela ogromne posledice. Odločitev KPK-ja oziroma poročila v delu, ki se nanaša na tedanjega predsednika vlade, je neposredno učinkovala na padec vlade. In seveda posledice so, približno vemo, kakšne so. Ne bi rad govoril posebej o gospodarskih posledicah, kaj je to pomenilo kasneje, ko je prišla neka druga vlada, ki nas je v enem letu zadolžila za 11 milijard evrov, ali kakšne druge posledice, tudi z vidika finančnega ravnovesja in podobno. Rad bi samo poudaril, da je z tem dejstvom so nastale nepopravljive posledice, ki so mu pri svoje prispevali tudi takratni koalicijski partnerji. Ne? Svoj delež krivde za padec vlade gotovo nosijo takratni ministri Rjavc, predvsem Virant, ki je takoj najprej zahteval odstop, pa tudi Rjavc, Žerjav in praktično vsi so zahtevali njegov predsednikov odstop. Zdaj, ko gledamo po dveh letih, ne, in se sprašujemo o kaj narediti danes, glede na to, da je padla vlada in da je to imelo seveda tudi druge dolgoročne posledice. In kako odgovoriti, da bi popravili, če se situacijo, če seveda gre. Enostavno je težko. Taka maksimalistična varianta ali podgovor bi seveda bil, da bi odstopila vlada. Ne? In glede na to, da ima KPK sama težave, sama sabo, celo ena od članic senata je rekla, da je KPK mrtva inštitucija, da je tudi sam gospod Klemenčič svoj čas dejal, da je boljše, da je ni, kot da ne naredi to, kar je napravila. Ne. Torej, se je postavilo tudi vprašanje obstoj te inštitucije. Ne. Predvsem zaradi tega, ker si je prevzemala pristojnosti drugih državnih organov in jih sama ni imela. In samo v tem poročilu, kot sem že povedal, je poleg ustave bilo kršeno 8 zakonov. To je zelo slabo za samo KPK. No, druga minimalistična varianta bi seveda bila, da bi odstopil gospod Klemenčič. Ampak on očitno razume integriteto politikov drugače pri drugih kot pri sebi. Človek, ki je s svojo odločitvijo kršil toliko zakonov in ustavo in pri tem povzročil nepopravljivo politično škodo za državo, to treba večkrat poudariti,
bi seveda moral sam izbrati dovolj poguma in samokritike, da bi takoj po odločitvi Vrhovnega sodišča sam dal odstavko. No, zgodilo se ni ne prvo, ne drugo, ampak očitno je še nek drug odgovor na dano situacijo, da se nič ne stori, da se ne pogleda za nazaj, da se ne poišče krivca in da se je očitno gospod predsednik vlade odločil, da bo v vladi imel nekoga, ki je po našem mnenju izgubil vso legitimnost oziroma integriteto. Danes je na začetku plenarke vodja poslanske skupine SDS gospod Tanko postavil gospodu premijeju jasna vprašanja, ali ima gospod Klemenčič glede na to, kar je napravil, še dovolj integritete, da je lahko član njegove vlade in ne nazadnje, ali se ne postavlja pod vprašanje integritete in legitimnost njegove vlade, če ga bo podprl tako, kot ga je pred nekaj urami. Gospod predsednik vlade je dejal, da uživa gospod Klemenčič polno podporo. Odgovoril je nekaj neresnic v zvezi z odpravljenim poročilom, češ da je imel gospod Janez Janša dovolj možnosti, da bi se pritožil na zapisano v poročilo, kar je seveda ni resnica. Gospod Janša ni imel možnosti pritožbe na zapisano končno poročilo in da je Vrhovno sodišče ravnalo procesno, ne pa ni se pa odločilo vsebinsko. Seveda se je odločilo vsebinsko, se je odpravilo vso vsebino, ki več ni predmet razprave. Odpravilo vsebino poročila v tem delu. Zdaj, ko poskušamo in gledamo za nazaj, ne, vse zgodbe so dokaj pomenljive. Janez Janša je bil v tem primeru drugič prisilno odstranjen z oblasti. Prvič se je to zgodilo v Depali vasi in tudi v tem primeru ni bilo nobenih pravnih razlogov za njegovo odstranitev. To je se dokazalo kasneje tudi na sodiščih, kakor tudi v tem primeru. Kar tudi v tem primeru. In dejstvo je, če Goran Klemenčič ne bi spisal tega poročila oziroma ga predstavil pred dvema letoma, 8. januarja 2013, danes ne bi imeli vlade Mira Cerarja. Tako gredo te stvari. Ne? In očitno se predsednik vlade čuti dolžnega in vrača dolg gospodu Klemenčiču, ki bo še očitno še naprej ostal minister v njegovi vladi. Jaz mislim, da je imamo zdaj dve institucionalni krizi, tako kar se tiče vlade in od danes naprej, ne od prej, od danes naprej, ko je predsednik vlade podprl spornega ministra in pa seveda krizo, ki jo doživlja sama KPK. Ne? Tudi ona bo morala doživeti neko transformacijo ali pa sprejeti dejstvo, da taka kot je, ne rabimo. Nikoli ne bi smel nobeni državni organ služiti za, kot inštrument politike za rušenje recimo vlade, ki je on stran konkretne politike, ki ima vpliv na KPK, na delovanje KPK. Zanimivo je bilo tudi, da je v tem času bilo danih kar nekaj ovadb na tiste, ki so si upali kritizirati delovanje protikorupcijske komisije in to zoper nekatere vidnejše predstavnike civilne družbe, intelektualce, kot je dr. Cukjati, dr. Simoniti, dr. Štuhec in drugi. Skratka, zadnja leta KPK pod vodstvom gospoda Klemenčiča ni dobro opravljala svojega poslanstva oziroma tudi sama je izgubila precej podpore med slovensko javnostjo. Torej, danes je ta dan, ko
bi lahko rekli, da je Cerarjeva vlada zgubila ali pa padla na izpitu iz integritete.